Ja, kje ste, folk, in dobrodošli v novo video. V glavnem, ta video je kratek, ampak bi vam rad pokazal eno skrivnost na chapter 5 mapi. Ampak pa gledam na battle bossu, v glavnem. Ker vidite, za tole goro je moj marker in tam se skriva skrivnost na chapter 5 mapi. In premapo smo tukaj. In tamle spodi se že vidi ta skrivnost. Sam tukaj dol dropam. In evo, vidimo vstop. V eno jamo, če gremo noter, takoj, trije česti. Tukaj zabildam, ker je dosti folka okrog. Evo. Imamo že takoj ogromen luta. Pogreš lahko še bolj v jamo. Evo. In še en čest. Ampak vidimo, da je zatem še več stvari, se prav podreš čest. In greš tukaj čez. Ki vidimo še več luta in še več čestov, ampak to še ni vse. Če gremo tukaj čez in podremo tole skalo, no, zaplavimo še spodi in to je to, kar se skriva. Kakor vidimo, je korale, ki pojejo, so se naredili tlele dom, več ali manj v gori in so postavili drevesa, malo je lih svetlobe, da vse raste. Ogromno luta, tako da kar dober landing spot. Sicer malo težko je ven priti, ampak dejansko se ful splača. Napišite v komentarje, če ste vedeli za to skrivnost na mapi.